Simpatiko v družbi oddaje Radioaktivno, Rok je z mano, lepo zdrav. Bravo. Rok, lani si dejal, da spomladi pride avtorska skladba in zadevo si uresničil, svojo zasedbo. Aha, ja, sem dejal, že pozdrav, kaj sem rekel. Ja, smo izdali novo avtorsko, na katero smo zelo ponosni, seveda, da smo začeli z coverji, zdaj pa nadaljujemo z celotnim avtorskim arzenalom. Ali pomlad izkoriščate za delo v studiu? Niti ne, pravzaprav smo mi ravno pred to pandemijo bili v studiu, tako da smo nekaj materijala posneli, 4-5 pesmi in Maribor zjutraj je ena izmed teh, ta prva, potem pa počasi bomo pa še začeli predelati te ostale, tako da razmišljamo o albumu. Album pa ne bo prej letos, tako ne, ko se je vse zamaknilo drugo leto. Pomeni, da imate približno polovico materijala za album že pripravljenega. Imamo, ja, polovico. Treba še tudi ostale pesmi narediti, tudi te, ki smo posneli. In tudi se delajo nove avtorske, tako da tu sem vedno imel srečo tudi pri prejšnjih projektih, pri Papirju, Patetiko, mogoče Pliš, pa to, da sem vedno naletel na ljudi, ki so, bi rekel, avtorsko zelo dobro usposobljeni in potem nastane nekaj pristnega, fajnega. No, vsaj, jaz imam tak občutek. Na radijske valove je sedaj prišla skladba Maribor zjutraj, ko pa pogledam video, pa je vse skupaj zelo prazno. Ja, pravzaprav smo razmišljali, kako posneti video v teh koronskih časih in ko smo vsi bili doma, zdaj že se je malo vse skupaj sprostilo, ampak takrat še je bilo kar napeto in seveda, zato jaz sedim na oknu in pojem, posnet sem z dronom, večina posnetkov je posnetih z dronom, pa tisto, kaj so se ljudje po vsem svetu so se posneli sami in zraven napisali, kateri koronski dan je za njih, kateri dan karantene in nam to poslali in potem smo vse skupaj nekako zložili v ta video. Hteli smo pač nekaj, ne jamranja, ne negativnega, ampak nekaj pozitivnega in da tudi ljudje se doma lahko zabavajo in počutijo dobro. Videti je, da spot res ni nastal samo v Mariboru. Ja, to pa res po vseh delih. Ja, imamo ZDA, Bali, Afrika, Južna Afriška republika, vse sorte so nam poslali prijatelji, pač ki jih poznamo, so nam šli na roko in se posneli. Rok, kako Simpatiko naprej? Simpatiko zdaj, pred nami je 15. maj, ko seveda ne bo koncerta za otvoritev terase tu na glavnem trgu, tudi v Mariboru se odpira glavni trg, ker so ga prenovili, ampak to bo vse skupaj odpadlo, tako da zdaj tako vsi ostali čakamo, kaj bo, potem imamo junija že koncerte, tako da v bistvu pravzaprav smo zelo zadovoljni s tem, kar se nam je zgodilo in da že imamo v tako kratkem obstoju kar nekaj koncertov, ampak zdaj pač se je vse spremenilo, ne? Tako da upamo z vsemi ostalimi glasbeniki, z vsemi ostalimi, bi rekel, glasbenimi delavci, da se to neha in da začnemo normalno na koncerte špilati in jih organizirati in da se publika vrne in da vsi lahko znova uživajo v neki normali. Ja, upam, da bomo kmalu svobodni kot ptiči. Ja, kot ptiči, ja. Kaj ti imamo občutek, da smo sedaj mi v kletkah, pa nas ptiči gledajo? Ja, po mojem je tudi tak, ja, da nas gleda, ja, kako pač, po mojem mi ptiče sploh ne zanimamo, razen tistih golobov, pa vrabcev, pa lobodo, ko jih fojtramo, ampak tistim pa smo manjkali zagotovo. Za konec tega pogovora bo v eter poslala še skladbo Maribor zjutraj, čeprav je sedaj že zvečer. Rok, beseda je tvoja, da pesem pošlješ v eter. Ja, kljub temu, da je večer, imejte v mislih, da vedno znova pride novo jutro, svetlo in takšno, kot ti prinaša rešitev. Maribor zjutraj in prazen žep, sedim na postaji in dan je prelep, nimam nikogar, svoboden kot ptič. Maribor zjutraj, ne manjka mi nič. Izpit so mi vzeli v Ljubljani, tam sem izgubil dekle. Včasih karakter ti brani, da stvari bolje bi šle. Maribor zjutraj drugače diši, zvečer bom na poštni
pil 2 ali 3. Nisem rojen, da bi dolgo trpel, Maribor zjutraj in že sem vesel. Izpit so mi vzeli v Ljubljani, tam sem izgubil dekle. Včasih karakter ti brani, da stvari bolje bi šle. Maribor zjutraj, ko megle več ni, srce se odpre in zjasnijo stvari. Nisem rojen, drugje ne bom več lagal, Maribor zjutraj bom zavedno ostal. Ker zmeraj bom iskal, oči ta šta